Jaz sem Rado Hočevar. Moj letnik najbrž je bolj zelo zgodn oziroma je zelo že star. Sem letnik 1927. Bil sem rojen v Ljubljani, v Ljubljani sem začel tudi plavati. Moja doba plavanja, aktivnega plavanja, je trajala kar 10 let. V vseh teh letih sem bil v ospredju slovenskega plavanja. Zadnje evropsko prvenstvo, bom rekel, je bilo res zelo uspešno. Moram pa nekaj poudariti. Z leti je vedno manj plavalcev iste starosti. Seveda, in danes mi morda kdo reče, ja, koliko vas je pa bilo? Pravim, ja, morda nas je bilo 5, nas je bilo 10, morda so bila 2. Ampak tudi če bi bila 2, pravim, da sem zadovoljen, predvsem bolj zadovoljen, zaradi tega, ker pravim, no, si pa že zelo star, pa si še zmeri lahko tle. Trening je tukaj ne toliko trening, kolikor je to rekreacija. Bazen je sicer dolg 16 metrov, ampak recimo, če v te 16 metrov, recimo 5-krat na teden, 4-krat na teden odplavaš, tažen, vsaki krat potažen, tažen 500 metrov, je kar eno prijetno gibanje. Ko se pripravljamo na tekmo, je tako, takrat pride v poštev 50-metrski bazen. Takrat moraš jeti v bazen s to dolžino in pa seveda tudi z nekim pojačanim treningom. Ne moram reči, da bom zdaj pri teh letih se napenjal, ne vem kako, ampak takrat je tako, 300, 400 metrov tempo, 500 metrov tempo, 100 metrov tempo, to je drugač kot enakomerno plavanje, ki ga doživljaš recimo pri rekreaciji. Ne. No, to me je spodbudilo, da sem se obrnil na firmo proteini.si in se z njimi dogovoril za proteine, ki bi koristilo oziroma ki jih nasploh tudi mlajši plavalci uživajo. Predstavniki te firme, sem prišel do tega, da količina ne sme biti tolikšna, koliko pri mlajšem plavalcu, ker sem to na sam pri sebi tudi občutil. In potem smo dobili eno manjšo mero, in ki mi je zelo koristila. Glede na to, da človek v teh letih ne more toliko energije porabiti, kljub temu, da sicer odplava toliko, ker sem videl, da sem odplaval 2000 metrov in nazadnje sem dobil na teži. Ne? In to pomeni, da je bila hrana nekako že preveč skoraj pol. Ne? Ja, da dodam k te količini, ki sem jo vzel Enduro Sport, bom lahko rekel, da kot sem omenil, da sem jazirka premal morda malo preveč, kasneje pa manjše količine. In te količine sem videl, da mi koristijo. Ne? Teža mi ni naraščala, v sami moči pa sem čutil več energije. Ne?